tukaj smo na zaključku našega balatlona. Imeli smo 5-dnevni kamp, smo uživali z mladino. Različne igre tukaj, od mini oviratlona do velikega oviratlona in jaz mislim, da so čisto vsi akteri danes bili več kot odlični. Namen tega kampa je, da v bistvu vsi športniki, kateri prijejo k nam, se nekako celostno razvijajo v vseh športih in da so tako posledično boljši pri svojem osnovnem športu. Ta teden je bilo vrhunsko, otroci so se zabavali, mi smo se zabavali. Uživali smo vse tri v vseh športih in ja, je bilo res super. Še super hrana in super družba, kar je najbolj pomembno seveda. Jaz mislim, da so fantje in punce, kateri so bili na kampu uživali. Vidimo drugo leto na balatlonu.